Živijo, bog daj. Slovencem raje nazaj. Danes vam bom povedal, kako pridemo do samooskrbe z semeni. Se malo pokažem, še sem živ. Malo imam dolge lase. Zdaj, tlele imam jaz od letos pridelanih okrog 5000 semen od brstičnega ohrovta. Zdaj, morate pstiti vsako rastlino vsaj po eno, dve čez zim, da se usemeni. In take vrste so tole brstični ohrovt, listnati ohrovt. Ta je sicer malo pozen, ta še ni semen naredil, ampak iz teh cvetov naredi potem take malo bolj debele stroke in noter je v enem takem stroku je tudi 12 semen. Najboljše, da ima to rastlinjako te zadeve. To so rastline, po dveh letih dobiš seme. Brstični ohrovt oziroma listnati ohrovt, kitajsko zelje, zelje, peteršilj, korenje, koleraba. Tlele kitajsko zelje, isto podoben naredi take stroke. Najprej cveti, potem so stroki in potem evo, tukaj so že suhi. Ta je že suh. Tle bi mogel biti še kakšen semen. Ja, zdaj je glih ni. V glavnem, po Sloveniji so zelo pridne mamce, imajo skoraj vsi svoje vrtove, ampak največja napaka je, ko september pa oni se dol pospravijo. Napaka. Puste po dve, tri rastline vsacga in jih potem predstavite rastlinjak, da vam čez zimo preživijo in potem jih presadite nazaj v vrt in počakajte, da se usemenijo. Evo, isto se je zgodilo tlele z tole rdeča redkvica. Vse pustiš, ne? Pustiš, da gre v cvet in v seme. Tole je brstični, listnati ohrovt. Je pa za jest. Te listi se jejo. In to sem jaz dal pred enim mesecem dobrim sušiti tele semena v tistem rastlinjaku in so se malo usuli in so pol v nizki gredi je nastaljene 200 sadik. Danes sem jih posadil pa malo včeraj. Od ene tele rastline pride 5000 semen. No, zdaj mi pa povejte, če imate kje na kakšni banki ali pa borzi 5000-kratni donos v enem letu. Nimate in najbolj se splača imeti semena. In če bo vsaka mamca pstila vsaj tri rastline čez zimo in jih bo dala v rastlinjak, bo imela 15000 semen. Za celo vas. Ne, za cel mest. In glede na to, da je ekonomija sesuta, in da kmetcoin je na tek, imamo mi zdaj kmetcoin. Kmetcoin, en seme, en kmetcoin. Coin je kovanc, ampak bo seme tudi redo. Tako da prihodnost je v tem, da mamce ne poberejo vsega dol, septembra, ampak da pustijo par rastlin noter, tako da dejte jim povedati, da prijete do svojih semen. In s tem lahko rešite tudi rod. Kmetcoin, samo oskrba, letos ne vsega sčistiti dol iz vrta. Ampak puste po
nekaj rastlin. Solato puste, da gre v seme, pa poberte. Tisto, kar vam našlo v seme, presadite v rastlinjak in počakajte čez zimo in potem iz pomlad dajte nazaj v vrt. In se vam bo osemenil. Lihta prav čas. Recimo repa se ne bo osemenila, bo treba dati eno v rastlinjak in prezimt. Kitajsk zelje bo tudi mogel prezimt. Korenje tudi mora prezimt. Na tlele vam bom pokazal, od lanskega leta petršilj je šel. V seme. Ne? In tam ima siguren zdaj gor ene 500 semen. Ne? Tole je. Tukaj jih je 10, 12. A vidite? Tako da to se splača. Potem, tukaj imam malo posul. Tole je odpora. Ne? Od lanski letni por. Naredi takele bunke. Tukaj noter je v enem temu lecvetku sta dva črna semena. Ne? In teh je okrog 500. Pa tle še en ta malo zraven. Za paradižnik vam nam govoril, kako se vzame semena ven, to veste. To je to. To je to. Samo oskrba, tudi semeni. Dobar je. Tole je ognič. Takole so cvetke. To so semena. In tole, ko enkrat vržeš noter, imaš skozi ognič v vrtu. V redu? Dobar je. Pridni bote, mamce. Ne vse dol pobrati, tako da dajte zdaj povedati mamcam, da se takole pridobi seme, pa naj se mamce med sabo malo zmenijo, kar rade govorijo, pa naj se 10 mamc dobi, pa ne vsaka za eno rastlino poskrbi, pa naj si pol zamenjajo semena. Tole je, če grem v vrečke pakirati, je približno 30 evrov.